Gasilci in drugi pristojni so po vpoklicu pregledali streho in prostore nakupovalnega središča in ugotovili, da teža snega vpliva na stabilnost strehe. Zato so sinoči ob 18.00 preventivno zaprli trgovino. Pač pospešeno pregledali trgovino in streho, ugotovili, da je pač na strehi velika količina snega, ki je zelo težak, tako da smo se potem odločili, da je potrebno pač ta sneg odmakniti. Strehe so tako ves dopoldan odstranjevali sneg. Statiki so ugotovili, da gibanje same stavbe je čisto v mejah normale, v takem vremenu primerno, tako da ni nevarnosti za naše kupce. Preostali lokali in trgovine so sicer ves čas obratovali normalno, medtem ko so Interšpar, potem ko so se prepričali o varnosti, vnovič odprli danes ob 3.00. Na objektu so namreč pristojni iz policije, gradbeni inšpektor in statik preverili obstoječe stanje. Kot so pisno sporočili iz družbe Hipo Leasing, lastnika nakupovalnega središča, bodo obnovo morebiti poškodovanih delov začeli takoj, ko bodo znane vse podrobnosti. Center namreč želijo čim prej povrniti v prvotno stanje.